Dobar dan, danas smo sjedili iz Garožnika. Tlele sem dobil pošto iz Kranjskega sodišča, gre za sodbo, klic na 113 številko in poziv plačilu 500 evrov, ki žal nisem mogel plačati in po sodbi moram iti za pol leta v zapor. 500 evrov nisem plačal zato, ker je to edin moj dohodek. To je bilo izrečeno 13.12. poziv do 8 dneh. V 8 dneh pojema sem plačal, nisem. In tle pa sodba, ne? Že izrečena kaznovalni nalog. Tole. Kranjska policijska postaja je sprožila postopek za škodo 39,11 evrov. Gasilska reševalna služba sploh ni bila na sodišču in je komandir Šifrer povedal, da oni niso zahtevali nobenega povračila stroškov in da niti niso merili kemikalij, tako da ta sodba bo padla na višjem sodišču, pa tako naprej. No, to se mi dogaja pač, ne, takele kuverte pošte dobivam in predlagam, da se izvede notranji nadzor nad Kranjskim sodiščem, inšpekcijski nad tožilko Helgo Dobrin, sodnikom Urošom Ferjanom pa kriminalistom Lukom Pisovcem, ki zdaj šlo pa to malo predaleč. Mislim, da je dosti bolj drugega pametnega dela, da preganjajo tiste ljudi, ki lažejo, in če se ljudje na visokih odgovornih mestih lažnivci,